Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v minutah za zdravje. V zimskih mesecih so pogosta prehladna obolenja in pa gripa, ki jih spremlja tudi kašelj. O samozdravljenju kašlja bomo danes govorili z Bojanom Madjerjem, magistrom farmacije iz Pomurskih lekarn. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Ko pridemo v lekarno in vam povemo, da kašljamo, nas ponavadi izprašate, za kakšen kašelj gre. Zakaj je pravzaprav to sploh pomembno? Ja, to je res, pogosto to sprašujemo in ljudje se včasih sprašujejo, zakaj nas to zanima, predvsem zato, da potem lahko izberemo pravilno zdravilo. Načeloma poznamo dve obliki kašlja. Lahko je tak suh, dražeč kašelj, strokovno temu rečemo neproduktiven kašelj, ki nima neke fiziološke funkcije, lahko pa zelo moti našo kvaliteto življenja. Tudi zaradi tega nas lahko bolijo vse te mišice v prsnem košu. Tako da v tem primeru seveda se odločimo za drugačna zdravila, kot v primeru, če gre za kašelj z izmečkom, ko je nek tak moker kašelj, ko čutimo, da se nam nekaj v pljučih trga in to potem izkašljujemo. Strokovno temu rečemo sicer produktivni kašelj, ampak spet tu se odločimo za drugačno vrsto zdravil, ki drugače delujejo, ki pomagajo izkašljevati ta izmeček, ker drugače bi lahko prišlo tudi do kakih komplikacij, a ne, večja verjetnost je potem dodatne okužbe spodnjih dihal, česar si pa seveda ne želimo. No in omenili ste suh, dražeč kašelj. Kakšna zdravila svetujete pri tem kašlju? Pri tem kašlju svetujemo zdravila, ki bodo ta kašelj pomirila, ustavila. Zato tudi izberemo zdravilo, recimo, če se dotaknemo najprej sinteznih zdravil, ki delujejo na center za kašelj, ki ustavljajo ta kašelj, ker, kot rečeno, nima neke fiziološke funkcije. Učinkovina je tu butamirat, deluje pa torej tako, da zaustavlja ta kašelj. Lahko je v obliki tablet, lahko je v obliki sirupa, pač prilagojeno posamezniku, ali gre za otroka, ali gre za odraslo osebo. Na začetku pa ste omenili tudi kašelj z izmečkom, produktivni kašelj. Kakšna zdravila pa pridejo v poštev pri tem kašlju? Tu pridejo v poštev zdravila, ki pomagajo izkašljevati to sluz, ki nastaja, lahko pospešijo, se pravi, ta proces izločanja iz dihal, te sluzi. Velikokrat deluje tudi tako, da redčijo to gosto sluz, na ta način jo potem omogočajo tako konsistenco, da se lažje izloči. Lahko tudi mi potem niti ne čutimo, da bi nas dražilo na kašelj, ampak se ves čas iz pljuč lepo čisti ta sluz, ki nastaja. Tukaj imamo kar nekaj učinkovin, ki so na razpolago, acetilcistein in podobno, in tudi v različnih farmacevtskih oblikah. Lahko so tudi navadne tablete, ki se jih enostavno z vodo popije, lahko so neki peroralni praški oziroma šumeče tablete, ki se jih raztopi v vodi in se popije. Lahko je to tudi v obliki sirupa, pač spet, kaj vsakemu posamezniku ustreza, mu lahko potem ustrezno zdravilo tudi svetujemo. No, sedaj sva govorila o zdravilih, ki prihajajo iz tovarn, sintetičnih zdravilih. Zdravimo pa lahko ta kašelj tudi z zdravilnimi rastlinami. Morda kakšno izpostavite, jo posebej priporočate? Imamo na voljo kar precej dejansko tudi zdravil, ne samo drugih pripravkov iz zdravilnih rastlin, se pravi z dokazanimi učinki. Spet odvisno, za katero vrsto oziroma tip kašlja gre. Pri recimo pri suhem kašlju lahko posežemo po zdravilnih rastlinah, kot je trpotec. Tukaj imamo recimo v lekarnah že pripravljen tudi sirup iz trpotca, ki deluje tako, da blaži kašelj. Čeprav so zdravilne rastline tle pri določenih imamo kar nekaj omejitev, ne, trpotca recimo ne priporočamo nosečnicam, v tem primeru raje priporočamo kakšen slezov sirup ali pa si pripravimo čaj iz slezovih korenin. Se pravi, slez je spet ena taka spojina, ki tvori neke sluzi na naši sluznici, ko popijemo ta čaj oziroma sirup in na ta način zaščiti sluznico in preprečuje to draženje, ki je povezano s tem suhim, dražečim kašljem. Tako da nam tle lahko tudi narava zelo fajn pomaga. Pri kašlju z izmečkom, se pravi tak moker kašelj, pa spet posežemo po drugih zdravilnih rastlinah. Recimo jeglič je tak znan, ki lajša izkašljevanje, nekako tudi utekočinja to gosto sluz, ki nastaja. Poleg jegliča imamo tudi druge zdravilne rastline, recimo zelo znan je bršljan,
iz katerega imamo tudi narejena zdravila, ki niso samo v obliki sirupa, ampak imamo tudi pastile ali pa šumeče tablete, se pravi, več možnosti, ker pač enemu posamezniku bolj prija to, drugemu pa drugo. Tako da nam narava dejansko pomaga na različne načine, tudi vse, kar se tiče ta kašlja. In dejansko ljudje pogosto posežejo tudi po teh zdravilih oziroma pripravkih iz zdravilnih rastlin in so zelo zadovoljni tudi z njimi. Tudi doskrat si ljudje doma sami pripravijo en tak pripravek znanja iz smrekovih vršičkov, ne, ko ga z medom in potem poleti pripravijo en tak sirup izvleček iz tega. In so tudi zelo zadovoljni, tudi v lekarnah dejansko tak sirup je na voljo. Tudi pride zelo poštev, predvsem pri takem kašlju, ko neka sluz nastaja v samih pljučih in ko je potem lažje na ta način, ko jemljemo tak pripravek, izkašljamo, izločimo. Pomagamo si lahko torej pri kašlju z zdravili in zdravilnimi zelišči. Kaj pa drugi ukrepi? Obstajajo še kakšni ukrepi pri zdravljenju ali lajšanju kašlja? Ja, tako bi rekel. Zelo pomembno je tudi vzdrževati predvsem pri suhem, držečem kašlju v prostorih, kjer se zadržujemo doma oziroma na delovnem mestu, dost visoko vlažnost. Ne? Po zimi ta centralna kurjava ima za posledico, da imamo v teh prostorih zelo nizko zračno vlago. Pravimo, da je zrak tak suh, ne? In vse to potem izsuši naše sluznice. In tudi poleg tega, da na ta način lažje zbolimo za nekimi virusnimi okužbami, ker ko je naša sluznost, recimo nosna sluznica, izsušena, lažje virusi prodirajo globje in na ta način se razmnožuje seveda v celicah in povzročajo težave, kot je gripa ali pa navadni prehlad. Pa tudi kašelj je lahko s tem povezan. Ne? Če je suh zrak, nas še dodatno bolj to draži in na ta način še dejansko bolj intenzivno kašljamo. Pa pomagamo si pa predvsem lahko tudi tako, da več pijemo, ne? Ali je to voda, ali so to sokovi, ali so to čaji, kakorkoli že, da vnesemo dovolj tekočine. Na ta način pomagamo tako pri suhem kašlju, ker se hidriramo in je manj tega draženja, pa tudi pri kašlju z izmečkom, ker enostavno takrat, ko smo bolj hidrirani, je več vode v telesu, je tudi ta sluz, ki nastaja, ni tako gosta, je bolj redka in jo lažje izkašljamo, lažje izločimo. No, ampak kašelj pri prehladu je eno. Vemo pa, da lahko pride do kašlja tudi zaradi uporabe, na primer, zdravil, ali je pa kašelj posledica katere druge bolezni, seveda tudi razvad. Ja, to je res. Kašelj ni vedno samo posledica prehlada, ne? Čeprav dost pogosto se pojavlja pri prehladu, pa tudi pri gripi, tak suh držeč kašelj. Ampak lahko pomislimo tudi na druge vzroke, predvsem, če traja dlje časa ali pa če se pojavlja ob določenih delih dneva ali pa v določenem nekako določeni situaciji, recimo. Kašelj je lahko tudi posledica težav želodcem, te gastroezofalne refluksne bolezni. Kislina se vrača navzgor po požiralniku, poškoduje tudi žrelo, to sluznico in takrat tako suho, držeče kašljamo. Ne? To se lahko potencira takrat, ko se vležemo, se pravi po noči ali zjutraj je potem ta težava še toliko večja. Ne? Kašelj je lahko povezan z določenimi boleznimi, ne? Recimo kot tudi z astmo. Zelo značilen je potem tak piskajoč kašelj, ki je bolj intenziven zgodaj zjutraj, a ne? Se pravi, ko nekako vstanemo že. Potem kašelj je lahko povezan tudi z srcem, z srčnim popuščanjem, a ne? S kongestivnim srčnim popuščanjem, tudi le bolnik lahko kašlja in tudi na to moramo pomisliti, recimo. Omenili ste tudi razvade, ja, kadilski kašelj zelo značilen, ne? Veliko krat ga nažalost zelo spregledamo, ga podcenjujemo in bi marsikaj lahko naredili, če bi pravi čas šli do zdravnika, ker nažalost je lahko eden iz simptomov, ki kaže, da se je že razvil rak. Ne? Rak pljuč je najpogosteje povezan z kajenjem, nažalost. Tako da kar nekaj vzrokov je. Ja, omenili ste tudi zdravila, tudi mimo tega ne moremo, tudi določena zdravila lahko povzročajo kašelj. Zdaj izpostavil bi samo najbolj znane izmed teh zdravil. To so zdravila, ki zavirajo angiotenzinsko konvertazo. Uporabljajo se pri določenih srčnožilnih boleznih, kot je srčno popuščanje oziroma še pogosteje bolj značilno, bolj razširjeno. Tudi je povišen krvni tlak ali hipertenzija.
Tudi pri teh zdravilih se lahko ne nujno takoj, lahko čez čas, lahko tudi čez leto, dve, pojavi tak suh, držeč kašelj, ki kar vztraja, vztraja in vztraja. Ne bo minil v roku nekega tedna, dveh, ampak bo kar dlje časa trajal. Takrat lahko pomislimo tudi na to možnost in seveda lahko zadevo tudi rešimo. Saj imamo na voljo več različnih zdravil, se pač odloči takrat zdravnik za drugo zdravilo in kašelj potem izveni v določenem času, v nekaj dneh ali pa najkasneje v nekaj tednih. In iz vsega tega povedanega ne gre zdraviti kašlja kar tako vse povprek, samo zdravljenje že, ampak ne v vseh primerih. Kdaj torej k zdravniku? Ja, k zdravniku takrat, ko lahko upravičeno domnevamo, da lahko je v ozadju nekaj bolj resnega. Kot sem omenil, lahko je v ozadju rak pljuč. Tako da vsekakor je za zdravljenje, za samo zdravljenje primeren nek akuten kašelj. Govorimo o kašlju, ki traja kak teden, dva. Če bo kašelj trajal več kot dva tedna, gremo do zdravnika, ni druge. Je treba malce preveriti, da ni kaj drugega v ozadju. Ker omenjal sem te druge bolezni, kot je ta gastroezofagna, refluksna bolezen, astma, ali pa tudi ne nazadnje pljučni rak. Vse to so kronični kašli. To ni tako, da bi se malce pojavil, pa potem izvenel. In vse, kar je kronično, je treba iti do zdravnika poskušati najti vzrok. Običajno se da najti ta vzrok, da potem tudi ta vzrok zdravimo. Ko bomo mi pozdravili to gastroezofalno refluksno bolezen z določenimi zdravili, tudi načinom življenja, tudi kašle več ne bo. Če bomo pa mi zoper ta kašelj samo kupovali, jemali zdravila zoper kašelj, pa se ne bomo nič naredili, samo simptom bomo, en izmed simptomov bomo blažili. Ker ne vzroka ne bomo delovali, bo ta simptom prisoten non-stop dejansko. Gremo tudi do zdravnika, recimo, torej kot sem rekel, če traja kašelj več kot dva tedna, potem če izkašljujemo kako res obarvano sluz, lahko je to rožnato obarvana in domnevamo, da je lahko tudi že kri prisotna noter. Lahko je enostavno kri prisotna zaradi tega, ker nas ta kašelj tako močno draži, da lahko prihaja do majhnih mikrokrvavitev. Lahko je taka zelenkasto, rumenkasto obarvana sluz, lahko pa nakazuje na neko bakterijsko okužbo. Saj to še ni potrjeno, ampak lahko, da je to v ozadju. Če ob kašlju pa nimamo drugih težav, je zelo močna vročina in kar straje in kar ne pojenja. Če nas zelo boli tle, globoko v pljučih, recimo, vse to so simptomi ali znaki, če nenadzorovano nehote začnemo hujšati in podobno. Vse to so simptomi, ko je treba pomisliti, da je kaj drugega v ozadju in stopiti do zdravnika. In če si simptomov, ki se pojavijo ob kašlju, sami ne znamo razložiti, se lahko obrnemo na vas, farmacevte, nam boste seveda svetovali, kdaj samo zdravljenje, kdaj k zdravniku, vi že veste razločiti, kam in kako. Ja, to veliko krat v lekarnah. Ljudje smo zelo različni. Nekdo bo šel za vsako figo k zdravniku, enega, spet drugega pa moramo prepričevati. In veliko krat se dogaja to. Odsvetujemo zdravilo za samo zdravljenje. Bolniki grejo z lekarn brez, da bi karkoli kupili, ampak samo z nasvetom, priporočilom, navodilom, id do zdravnika. Veliko krat moramo tudi to početi. In doskrat potem, tudi ko se vrnejo, so nam hvaležni za tak nasvet. Da pravočasno še kako zadevo uredijo in definitivno veliko dobrega tudi sebi storijo. Mi pa se vam zahvaljujemo za vse vaše nasvete, za kašelj, kako ga pozdraviti oziroma kdaj obiskati zdravnika in hvala za pogovor. Hvala. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa želim, da čim manj kašljete in da imate čim več zdravih minut. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.